srcem in nesprodajanim občutkom, je čast, ki jih še se ne bi smel odreči. Pa tudi glasbi služiti je čast. Umetnost je odsev Božjega v človeku. Tudi sam sem bil nekoč deček. Moja učiteljica je bila narava. Varno sem se igral s cvetjem v poljani in nebesne sapice so se igrale z mano. Kako lepo, gospod Heldervin. Le odkot vam take besede, kot da bili nebesnik? V slovarju nemškega jezika so vse besede. Ali so tudi v francoskem slovarju? Tudi. Gospod učitelj, o poeziji bi se z vami prav rada pogovarjala, ko Henija ne bo sram. Morda po večeri, če nimate drugih načrtov. O lepoti si mi govoril in jaz sem hotela slišati pesmi. Diotima, otrok moje pesmi si. Ko te mize prikradem v tvojo sobo in na mizi prekriti s papirjem razbiram verze, ki si jih po noči pisal. Se ni mi treba reči, da le tebi bom dovolil, da na skrivaj prebiraš verze, ki ti si jih navdihnila. Kar ljubim te in spoštujem kot nekoga do sve. Pa vedi, zunaj na vrtu te bogatunske hiše mojega prijatelja bankirja Gontarja stoji temna neznanka, okrnjena v plamteči plašč in ime je revolucija. Ker vi ste o njem govorili s takim navdušenjem. Moram vam zagotoviti, gospod Gontar, da je Heldervin, če tudi pesnik, kar vam sicer bodi marsikateri neupravičen pomislek, čisto, najčistejše bitje na tem svetu. In tudi vaš sin Henri ljubi ga kot svojega očeta, ste nemara hoteli reči. Poskrbite, da še nocoj odide iz naše hiše in tudi iz mesta. Suzet! Moj denar je, s katerim plačuješ svoje udobje. Jakob, dragi Jakob, kaj se je vendar zgodilo? Kaj se je zgodilo? Kaj se je zgodilo? Ti mi povej, kaj si naredila. Ti mi povej, ki obljubila si mi zve s tobo. Ja, razumem, Jakob, kaj ti... Dovolj, Suzet, končano je, razkrita nasta. Razkrita? Ti in tvoj učitelj, tvoj pesnik, ki zlorabil je moj dom, onečastil naše ime, pohabil mojega Henrija. Jakob, Jakob, nikaj. Prepozno, Suzet, konta. Moj priimek nosiš. Po meni se imenuješ, moja snina si, brez mene te ne bi bilo. In Henri zlorabil je tvoje nedolžnost, te vpil, da pozabila si na nalogo žene in mater. Po roku sem postala tvoja lastnina, ki ga ne moram zanikati, a srca se ne da kupiti. Prekleti pesnik, saj sploh ne znaš več normalno govoriti. Tujec vstopa vami ne skozi vrata, ampak na mojem čelu narisal je okno. Kdo ti krade zdravo? Vem, da to ni kazen, ker odvrnil si se od Božje misli, a vseeno mislim, da vidi molitev, iskrena molitev, kateri srce je zakrvavito se očisti pomagala. Moli smo noj. Utihnite! Utihnite, glasovi noj, ki ne pustite mi, da slišal bi tišino noči in prisluhnil grščini. Tvoja Diotima Helda je Suzet Gontar. Ali sploh še ločiš resničnost od poezije? Ali ti, mili moj brat, ki nisi več to, kar bil si, ko bral sem ti Hiperion in svom plaškom soju sveč pila vina? Ali ti sploh veš, kaj je ljubezen? Mar ti sploh veš, da je Diotima del mene? Da brez nje ni mene, da brez mene ni nje? Diotima Helda, umira. Življenje Diotime je v mojih rokah! Ma mère est morte, monsieur le maître. No, mon petit, mon cher garçon. Ta mère vivra toujours dans ton cœur. Dvignem se v novo nebo! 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 Prekrasni!
Prisegel sem, da bom vse svoje življenje posvetil zdravljenju nesrečnikov, kot ste vi. Vaše pesmi so me očarale. Junak je bil Hiperion, ki ljubezen znal staniti je v mečevo rezilo. Dor enkrat začutil je, kako bije njegovo srce. Vem, Hiperion, vem, kako se ti je godilo, ko v ognjenem žrelu Etne kot ptič Feniks iskal si svojo novo podobo. A to, kar zdaj pred menoj sedi in piska na piščalko, ni Hiperion, niti njegova senca. Morda le še pribel. Zdaj najnih časov ni več poščavnih moj. Zdaj bogovi očli so. Nad Grčijo le sonce neusmiljeno žari, pripeka, suši prst in oljke spreminja v zubnje. Dovolj, Hiperio. Brod naj očaka, jadra so napeta, veter naklonjen. Diotima pojedimo, tu ničesar več ne bomo našli. Grčija nas čaka.